To je res poklic oziroma delovno mesto patronažne sestre, sploh če delaš v svojem kraju, kjer tudi živiš, je res v bistvu način življenja. Ne? Mene res lahko pacijenti pokličejo tudi izven časa oziroma raje imam SMS poročila, ker res ne nosim mobitela skos popoldan ob sebi, ga imam tam nekje, pa vsako uro pogledam. Največ me izven delovnega časa potrebujejo mamice, ki so zapustile porodnišnico po 48 urah po porodu. Tam v bistvu največ nasvetov poučujem tudi izven delovnega časa. Dejansko prva, ki veliko krat pride v stik z bolnikom, z svojci. Ja, to je res. Diplomirane medicinske sestre smo strokovnjakinje za zdravstveno nego. Normalno pa, da je medicina naš del znanja. Ne? Kako sami gledate na to, da ste dobili plaketo? Je to neka pohvala, potrditev vašega dela? Ja, zagotovo. Sem tak človek, ki nimam rada nekih pozornosti, ampak si mislim, če so me izmed mnogih krajanov izbrali, res moram biti ponosna. Ne? Pač čutim pa, da me imajo ljudje zelo radi, ker sem že večkrat slišala, ko kdo reče, aha, Dorica pride, pol bo že vse v redu. Tako da to mi je kar vedno več mi pomeni. Na začetku mi ni, zdaj pa, ko že grem počasi proti penziji, pa mi to kar veliko pomeni.